V soboto, 7. aprila 2018, je v mestnem jedru v Slovenskih Konjicah bilo pestro in družabno. Potekali sta prireditvi vrtca Slovenske Konjice Čas je zdaj in prostovoljna delovna akcija Mladinskega centra Dravinjske doline Žinkana. Prireditvi sta bili povezani pod skupnim namenom povezovanja ljudi in oživljanja mestnega jedra. Geslo dogodka strani vrtca Čas je zdaj, da smo otrokom dober ekološki vzgled, da povežemo ljudi z različnimi mislimi, idejami in različnih starostnih generacij, pomagamo oživeti staro mestno jedro, da praznujemo svetovni dan zemlje in zdravja in ne nazadnje, da skupaj ustvarimo zanimiv dogodek. Organizator letošnjega dogodka Vrtec Slovenske Konjice je k sodelovanju povabil še javno-komunalno podjetje Slovenske Konjice, Lamprechtov dom, zdravstveni dom, šolski center Slovenske Konjice Zreče, splošno knjižnico Slovenske Konjice, turistično-informacijski center, dom kulture, osnovno šolo ob Dravinji, osnovno šolo Loče Žiče, osnovno šolo v parku, enoto osnovne šole Pod goro, VDC Karion Čebelico, Društvo prijateljev mladine Slovenske Konjice in glasbeno šolo Slovenske Konjice. Za začetek so nastopili otroški pevski zbori vrtca Slovenske Konjice, enote Tadenbach in Tepanje, kasneje še odrasli pevski zbor. Zbrane obiskovalce je nagovoril ravnatelj vrtca Tomaž Popovič, direktor javnega komunalnega podjetja Franc Dover in župan konjiške občine Miran Gorinšek. Vsem skupaj želim, da znamo izkoristiti te tople sončne žarke, da znamo izkoristiti to čudovito okolje, ki nas obdaja, da ga znamo ceniti, da se ga zavedamo, predvsem pa, da se zavedamo tega bogastva, ki ga imamo, da imamo drug drugega. Vsem skupaj želim prijetno druženje, izkoristimo to bogastvo, ki ga imamo in verjamem, da se bo z sončnimi žarki, z smehom vrnilo življenje v naše mesto in predvsem pa na smeh na ljudi. Uživajte prijetno druženje vsem skupaj. Spoštovani obiskovalci, tudi z moje strani en lep sončen pozdrav. Hvala, ker ste se pridružili naši prireditvi Čas je zdaj, ki jo izvajamo že tretje leto zaporedoma in v letošnjem letu želimo tudi tokrat obeležiti Dan zemlje in tudi Dan zdravja, ki sta, bi rekel, med sabo tudi močno povezana. V vrtcih, šolah in vseh javnih ustanovah mi se trudimo vzpostaviti pri otroku to čut do narave, čut do sočloveka, čudo tudi sebe in s tem tudi do svojega zdravja. Zavedamo se, da pri tem najbolj pomagamo tudi svojim zgledom, kajti mi smo tisti, ki jim podajamo usmeritve v prihodnost našim otrokom in tudi vsem ostalim. Učenci iz osnovne šole ob Dravinji so predstavili zajčka Zlatka z instrumenti, osnovna šola v parku pa je zapela pesem Osovica. V
znamenju bližajočega se dneva Zemlje so po principu Zero Waste brez odpadkov na stojnici javnega komunalnega podjetja Slovenske Konjice izmenjali igrače in poslikavali majice. Obiskovalci so se lahko posladkali s lastnim domačim jabolčnim zavitkom stanovalcev Lambrechtovega doma. Ustvarjali in izdelovali so unikatne ekoigre, vrečke za večkratno uporabo, indijančke, pisane zmaje, taktilne vrečke, cofke, verižice iz slamic, izdelke iz volne s pomočjo oseb z motnjami duševnem in telesnem razvoju, različne glasbene inštrumente, igrali so se človek na jezise, bowling, padala, nekaj igric iz malo starejših časov, gumitvist, ristanc, skakali s kolebnicami, hodili z visokimi hoduljami, dobivali točke na ekoloških igrah, razreševali lažje in težje miselne igre, iluzije, uganke. Zdravstveno-vzgojni center in center za krepitev zdravja sta poskrbela za meritve krvnega tlaka in sladkorja. Organizirali so tudi skupno vadbo za vse prisotne generacije in poudarjali pomen pitne vode za kvalitetno in zdravo življenje. Zanimiv in zelo poučen je bil praktični prikaz delovanja defibrilatorja in pravilno oživljanje. Predstavniki Lambrechtovega doma so med pogovori širili pozitivno skrb za zdravje, okolje, soljudi, strpnost do drugačnih in osveščali o demenci s hitrimi testi za preizkus spoznavnih sposobnosti. Na stojnicah je na sončno, malce vetrovno aprilsko soboto vsakdo lahko našel kaj zase ali za svojega otroka, saj je bilo poskrbljeno za izdelavo različnih uporabnih unikatnih ročnodelskih izdelkov in glasbenih inštrumentov iz različnih materialov in plastične embalaže, steklenic, posod, škatel, tulcev iz kartona in plastike, cevi in gumic. Tudi letos je otroke navduševal čarodej Frelih, ki je igral ekofrajerja in za njih uprizoril nekaj svojih čarovniških trikov na odru pred domom kulture in jih skozi igro naučil še nekaj koristnih življenjskih pravil. Nič nisem slišal. To, a je luštkan, kaj? Ja, mlad je še in igriv. Je pa drugače najraje kar v svoji sobi, v svoji hiši in ga zlepa ne boste srečali, da bi on kje kolovratil okrog, da bi se hodil potepat, razen, če je vse lepo čisto pospravljeno, potem pa mal se gre okoli, kaj je? Da je šel kam? Na drugo stran. Dal sem ga v tole hišo, to pomeni, da je Jož... Na to se... Čak, umirte se. Bomo pogledali, ne, se ni problema. Zakaj pa ne? Lejte, bomo pogledali, če jaz... Niga. Ja, tudi na letošnji prireditvi je bila na prvem mestu izmenjava izkušenj, različnih vrst znanja, mnogih idej in predvsem najpomembnejše, pozitivne energije in obilice dobre volje.